Spoštovane gledalke in gledalci, dober večer, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Ugledna slovenska florista Sabina Šegula in Peter Ribič rimsko baziliko svetega Petra ob Božiču krasita vse od leta 2013. V dekoraciji je bila zmeraj prisotna rdeča barva, ki je bila ob koncu leta videti nepogrešljiva. A letos je bilo drugače, rdeča barva se je umaknila drugim bolj nežnim tonom. Končni rezultat pa je dal harmonijo umirjenosti in glamurja. Slovenski ekipi je pri tem pomagalo tudi naše veleposlaništvo pri svetem sedežu, ki je vodilo usklajevanje in komunikacijo z vatikanskim guvernoratom. Obenem pa so Šegulo in Ribiča podprli tudi finančno. Več v prispevku Janeza Hočevarja. Leto se je obrnilo in Božič, rojstvo Jezusa Kristusa, je minil. Pred koncem leta pa je Slovenija v večnem mestu zopet pustila svoj pečat, saj sta floristična strokovnjaka Sabina Šegula in Peter Ribič skupaj s petčlansko ekipo znova okrasila baziliko svetega Petra, kakor tudi balkon, s katerega papež Frančišek na božični dan nagovori in blagoslovi zbrane vernike. Pred nami je dekoracija, ki bo na balkonu, kjer papež podeljuje orbi et orbi. Kot vidite, notri so slovenske božične zvezde, gozdno gospodarstvo, Novo mesto, zelo smo ponosni na to kakovost. Potem imamo seveda tudi slovensko vinsko trto, veje naše avtohtone sorte, modre frankinje, njena starost, 43 let. In pa združenimi močmi tudi eševerije, nizozemskega proizvajalca, Amigo Plant, hkrati pa vidite preplet res cimbidijumov, orhidej in pa glamur, evkaliptus, zlato in nekaj belega poprha. Letošnja dekoracija je nekoliko odstopala od tiste prejšnjih let. Barve so bile malce drugačne, a nič manj prijetne za oko. Že kar nekaj časa je, ker sem imela idejo, da bi imeli bele božične zvezde. Pa je potem prišla korona in smo imeli nekaj pač tegobic, če temu lahko tako rečem. Sedaj je pa nekje ta ideja malo bolj, bi rekla, se razvijala v drugo smer, namreč znanja smo malo več dodali. Tudi vatikanski vrtnarji imajo več znanja in začenjajo gledati tudi z drugimi učmi. Torej, prišlo je do tega zaupanja, ko so videli, da stvari funkcionirajo v sami baziliki, da so nekje pustili tokrat malo bolj širšo barno paleto, se pravi od bele do krem in pisano rdeče, tako bi rekla posprejano rdeče, čeprav so vse naravne barve, pa vendarle in tudi to nekje vse te barve so padajo z samo simboliko. In ta je bila doslej povedna. Božič je bil rdeč, zlat in zelen, a vse skupaj je bilo napeto. Tako je bil le teden dni pred odhodom sprejet alternativni predlog brez rdeče barve, na pot pa se je 20. decembra odpravilo 350 božičnih zvezd, ki so jih letos vzgojili v gozdnem gospodarstvu Novo mesto. V vatikansko vrtnarijo so prispele dan kasneje. Pot je potekala v redu, malo je bilo zastojo, skrbeli smo za stalno temperaturo, zdaj bomo pa dostavili zvezde v rastlinjak in začelo se okraševanje. Poleg barv je bila sprememba vidna tudi v uporabi eševeri tolstolistnic, ki jih je sponzoriralo nizozemsko podjetje Amigo Plant in so nadomestile bele vrtnice v okrasitvi Berninijevih stebrov. Za mano je dekoracija Berninijevih stebrov narejena v posebne cvetličarske gobe, trajnostne, 100% razgradljive, podjetja Smiter Oasis. In ta dekoracija se potem prepelje v baziliko, kjer se namesti na Berninijeve stebre in kjer jo dokončamo. Ta podlaga je posebna, ker je letos narejena ne iz klasične zelene gobe, letos smo dali biorazgradljivo gobo, kakor tudi biorazgradljivo podlago. Narejena je tako, da lahko vstavijo te božične zvezde pod kotom 45 stopinj, ker je pač to na tej višini, da se pač cel aranžma tudi lepše potem vidi. V Vatikanu je bilo vse nared za sprejem cvetja, podlage in trtnih vej. Božične zvezde so raztovorili in namestili v rastlinjak ter z njih odstranili zaščitno folijo. Tako je bil preprečen razvoj sive plesni, saj so bile božične zvezde pred odhodom namočene. Fuq wara ta' fejn ħajkun qiegħed bil-qiegħda l-Papa, fih bħala fjuri għandna il-ponzetti li hija l-fjura relatata mal-miliet, għandna s-sukkulenti li juru il-ħajja ġdida li tibda
waqt il-żminijiet tax-xitwa u huma impenġin bojot biex nuru noħorġu dak l-effett ta' borra. Ritem krešenja se je z vsakim dnem pred Božičem le še stopnjeval, delo se je pričenjalo zgodaj zjutraj in s premorom za kosilo trajalo do poznega popoldneva. Na sveti večer so nazadnje okrasili še Berninijeve stebre, kar ni bil mačji kašelj, saj so dekoracije morali spraviti na višino 4 metrov. Pri tem so si pomagali z improviziranimi zidarskimi odri. Odpovedovanje je bilo dosti, a njuni najdražji so razumevajoči. Podpirajo naj, kar nekajkrat so šli naši domači tudi zraven, bodi si moji, bodi si njeni, tako da smo na ta način potem družinsko združili tudi z delom, ampak lejte, gre za tak projekt, nekaj posebnega in določene stvari pač trpijo ob tem, ampak ne gre drugače. Je pa potem toliko boljše, ko se vrnemo domov in praznujemo ostanek praznika od tja do novega leta, večji del skupaj. Nazadnje je bila okrašena še Marijina podoba s posebno belo dekoracijo, simbolom čistosti. Zaključili smo z dekoracijo baziliki svetega Petra. Vsem skupaj želimo vesele božične praznike. In srečno novo leto 2024. Tako je prvostolnica zahodnega krščanstva na polnočni maši, ki jo je papež Frančišek zaradi starosti in zdravstvenega stanja obhajal ob 7:30 zvečer zažarela v polnem sijaju, saj so se barve dekoracije zlile z barvami notranjosti. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je kot drugostopenski organ ugodilo pritožbi kmeta Rudija Možgana, ki mu je novomeška veterinarska inšpektorica Danuša Štiglic 14. novembra odzela 24 glav govedi. Ugotovili so, da je bila odločba o odzemu goveda nezakonita, zato so odločbo odpravili. Ministrstvo je v celoti pritrdilo pritožbi in ugotovilo, da je Štigličeva v postopku zagrešila hude kršitve zakona o upravnem postopku. Odločbo o odzemu živali so odpravili in jo enoti Novo mesto vrnili v ponovno odločanje z drugim inšpektorjem. Danušo Štiglic so namreč že predtem izločili iz postopka. Inšpektorat za javno upravo pa zoper Štigličevo predlaga uvedbo disciplinskega postopka, kajti kršitve na kmetiji Možgan niso edine, ki jih je pri svojem delu doslej storila inšpektorica Danuša Štiglic. Podobno je ravnala v številnih drugih primerih odzetih živali, pa ji doslej nihče ni stopil na prste. Ob tem spomnimo, da je bila Danuša Štiglic poleti celo izbranka Roberta Goloba za vodenje uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, pa so se temu veterinari odločno uprli. Golobu je to ime domnevno predlagala njegova spremljevalka Tina Gaber. Uradni postopki so torej pokazali, da gre pri tem postopku za enostavno, revolucionarno krajo živali, pri kateri so sodelovali tako imenovani ljubitelji živali v sodelovanju z Društvom za zaščito konj in drugimi aktivisti. Gre za rob pri belem dnevu, mimo zakonov in predpisov. Če smo pravna država, bi takšna inšpektorica v trenutku izgubila službo s trajno prepovedjo dela v nadzornih organih države. Prav tako bi morali biti kaznovani aktivisti, ki so v sostorilstvu sodelovali pri protipravnem odzemu goveda. Njihova društva bi morala biti ukinjena, statusi odzeti. Novo leto je vse bližje in ljudje bodo praznovali na različne načine. Podali smo se na ulice Ljubljane in ljudi vprašali, kako bodo praznovali novo leto. Bodo doma, bodo z družbo ali družino, bodo morda kam odpotovali. Zanimalo nas je tudi, kako gledajo na leto 2023 in ali se veselijo prihajajočega leta 2024. Poglejmo. Ne, ker je preveč krvala. Ja. Tako, stanujem v centru in me moti. Kraval, da so vsi na enem mestu, da se ljudje nekol ne razpršijo in da je muska. Muska je moderna in tisti buferi nabijajo, tako da se po noči ne da spati. Preko polnoči to delajo. In tudi večina meščanov, starih meščanov, ki imajo tukaj stanovanja, če imajo možnost, grajo kam drgem v času teh praznikov. Ja, da, doma sam. Jaz sem to že leta, ne. Enkrat, ko si v teh letih niti do te norije in bolj miram. Prepušča se življenju, to je, kar je. Ne. Meni je bilo težko, težko, ampak sem ga preživo. Res je. Nikoli nisem imel težjega leta kot tega, ampak sem ga preživo. Tako da vam kažem, da sem v penziji, uživam, provodim se. Evo, došli smo do vas u našoj bratskoj Sloveniji. Lepo nam je ovdje u Ljubljani, gostoljubivi ste, korektni ste, kulturni ste, tako da nam ovaj baš prija. Ono provešću ovdje u Ljubljani sa porodicom, tako da ćemo kod kuće normalno sa unučićima i to je to.
katastrofalno je bilo, nažalost, glede naravnih katastrof, vojne in tega, tako da upam, da bo drugo leto boljše. Ja, tako, za silo se veselim, kaj boljš se veseliti kot jokat, ne? Verjetno doma, ker vsi moji mladi imajo COVID. My opinion about the past year, yeah, a lot of things going wrong in the world, of course. Yeah, and we have to try to make it better for the future. At my home place in Austria, having some nice evening with my friends and family. Kje boste praznovali novo leto? Doma, najlepš. V redu, sam da ne bi bilo slabš. Pozdravljeni, praznovali bomo v Portorožu. Ja, po eni strani ja, po eni strani ne. Doma, z veseljem. V udobju domačega kavča. Se zelo veselim novega leta. Mislim, da bo lepo, uspešno in da bomo pustili za sabo vse tisto, kar ne potrebujemo. Da bom še bolj skrbela zase, pa tudi za druge okrog sebe, tako da bomo zdravi in da se bomo imeli lepo. Ja, za enkrat, ne vem, čakam, kako pride dan. Jaz sem sam. Tukaj imamo prijatelj, če se da gremo za prijatelj, še ni pa doma. Zame je bilo zelo težko, bil sem hudo bolan, ampak sem sedaj pa k sebi prišel. Tako da je bilo, končno se je vse dobro končalo. Se veselite novega leta? Vsekakor. Imate kakšne novoletne zaobljube? Ne pretiravati. Veliko gibanja. Več biti na prostem, na zraku. Od prisege vlade Joe Bidena se v Združenih državah Amerike spopadajo z vse hujšimi valovi ilegalnih migrantov. V treh letih nove demokratske oblasti je v ZDA tako vstopilo več milijonov ilegalnih nedokumentiranih migrantov iz Južne in Srednje Amerike. Stanje je postalo tako resno, da se je v Mehiko odpravil celo ameriški državni sekretar Blinken, ki se želi z mehiškimi oblastmi dogovoriti o poostrenem varovanju ameriške južne meje. V ZDA sedaj vstopa že več kot 10 000 oseb dnevno, česar organi pregona in nadzora ne obvladujejo več. V Mehiko je skupaj z drugimi visokimi predstavniki ameriške vlade prispel ameriški državni sekretar Anthony Blinken, ki se je tam udeležil pogovorov glede migracij in novih ukrepov, s katerimi bi državi omejili število nelegalnih prečkanj meje. Mehiški predsednik Andres Manuel López Obrador je pred srečanjem izpostavil, da je pomoč Združenih držav Amerike pri tem ključnega pomena. Ameriški kongres pa je pozval, naj odobri več sredstev za pomoč revnim delom Latinske Amerike in Karibov. Namesto, da tam postavljajo pregrade, v rekah gradijo ograje iz bodeče žice in razmišljajo o tem, kako bi zgradili nove zidove. Število ljudi, ki želijo brez dovoljenja vstopiti v Združene države Amerike, se je ta mesec sicer povzpelo na približno 10 000 na dan, kar je skoraj dvakrat več kot pred pandemijo novega koronavirusa. Večinoma gre za prebivalce držav Srednje Amerike, ki se soočajo z revščino in nasiljem. Na pot gremo, ker so Združene države Amerike uvedle sankcije proti Venezueli in ker je vlada tiranska. Povejte mi, kako naj se izognemo migracijam? V to smo prisiljeni. Prisiljeni smo iti v izgnanstvo. Medtem ko mehiške oblasti sporočajo, da bodo zaostrile svoje ukrepe proti skupinam migrantov, ki potujejo proti ZDA, je ameriška mejna policija pod tako velikimi pritiski, da so bili nekateri mejni prehodi med državama nedavno začasno zaprti, ponekod pa so bile prekinjene celo železniške povezave. Vedno več migrantov mejo namreč skuša prečkati tudi s pomočjo tovornih vlakov. Vem, da karkoli bosta storili vladi Združenih držav in Mehike, to za nas ne bo dobro, vendar vseeno gremo v ZDA z upanjem, da bo Bog tam za nas pripravil nekaj drugega. Bog je tisti, ki odpira poti in ki odpira in zapira vrata. Podatki kažejo, da je policija od oktobra 2022 do septembra 2023 na kopnem prestregla več kot 2,4 milijona migrantov, ki so želeli vstopiti v Združene države Amerike.
Sveženj, ki ga je ameriški predsednik Joe Biden nedavno predlagal kongresu, pa bi ZDA omogočil, da na mejo namesti dodatnih 1300 mejnih policistov. Predsednik Biden je zaradi velikega pritoka migrantov sicer že dlje časa tarča kritik, saj mnogi menijo, da se na težavo ne odziva dovolj odločno. Predsednik največje opozicijske stranke Janez Janša je v biltenu, ki so ga prejeli člani stranke, analiziral politično dogajanje v iztekajočem se letu. Dotaknil se je tudi statusa poslanca Anžeta Logarja. Izvršni odbor SDS je sicer že v začetku tega meseca podal oceno, da njihov poslanec Logar ustanavlja lastno stranko. Njegove izključitve iz stranke ali poslanske skupine sicer niso predlagali, a so obenem sporočili, da njegove nastope odslej štejejo za stališča stranke v nastajanju. Janša pa je zdaj v zapisu z naslovom Ime česa je svoboda v decembrskem glasilu stranke med drugim zapisal, da se je Logar na predsedniških volitvah pridobljeni politični kapital, v katerega je po Janševih navedbah veliko investirala in zanj žrtvovala tudi SDS, odločil odpeljati iz stranke. Do konca leta ima čas, da se torej odloči. Ostane zvest stranki, ki mu je dala vse ali pa čim prej stopi in gradi svojo politično pot. Prvak SDS je sicer še prepričan, da obstaja močna želja krogov, ki so leta 2011 lansirali stranko Gregorja Viranta, da se ponovi enak scenarij. Janša je komentiral tudi člane platforme sodelovanja. Če bodo izvoljeni poslanci te stranke ljudje, kot so Jernej Pikalo in vrsta podobnih, ki so danes v ospredju platforme sodelovanja, še včeraj pa so bili glavni akteri izključevalne politike socialistov, potem bo taka poslanska sestava v naslednjem sklicu državnega zbora prej dodana vrednost za tranzicijsko levico, kot pa za stranke demokratičnega loka, meni Janša. Hong Kong je desetletja veljal za eno redkih demokratičnih mest v sferi kitajske države. Ko se je tam iztekla britanska pogodba, pa je kitajska komunistična partija naredila vse, da se je začela v tem mestu uvajati totalitarne prijeme. Tako so najprej zatrli miroljubne proteste dežnikov, ki so se odvijali leta 2019, v letu 2020 pa jih je prekinila epidemija COVID-19, ki jo je kitajska partija izkoristila za pogrom nad vsemi demokratičnimi deležniki. Pred nekaj dnevi je bila ukinjena še ena zadnjih demokratičnih strank v Hong Kongu, njeni funkcionarji pa razrešeni ali aretirani. Nekaj dni pred novim letom je nekdaj druga največja hongkonška državljanska stranka zaradi pomankanja vodstva zapustila sedež in zaprla vrata. V spomin na njo je politik Alan Leong obdržal 6 sponk z datumom ustanovitve le-te. Vse bližje, kot smo zadnjemu srečanju, vse lažje se počutim. Od zadnjega srečanja sem občutil vse večji občutek olajšanja, saj lahko končno odložim to breme. Državljanska stranka je bila ustanovljena leta 2006, prijel se je vzdevek stranka odvetnikov. Sestavljali so jo odvetniki, akademiki in drugi strokovnjaki, ki so želeli spodbujati demokratizacijo v Hong Kongu. Občasno obiščem naše nekdanje člane, ki so v zaporu. Vsakič, ko jih zapustim, si želim, da bi bili čim prej izpuščeni na prostost. Odkar je Kitajska uvedla obsežen zakon o nacionalni varnosti, ki je po množičnih prodemokratičnih protestih, ki so se odvijali leta 2019, zatrl javno nasprotovanje oblasti, so bili v državljanski stranki zaprti 3 člani. Njeni izvoljeni politiki so bili odstavljeni, nekdani poslanec pa je bil uvrščen na seznam najbolj iskanih ubežnikov. Če bo usoda želela, da bodo strokovnjaki in njim podobni spet lahko služili v dobrobit Hongkonga, kot je s tem leta 2006 pričela naša stranka, potem se bo rodila nova stranka. Do konca leta 2021 so bili v mestnih, okrožnih in zakonodajnih svetih odstavljeni vsi člani stranke. V to je vodila pekingška domoljubna doktrina, ki zapoveduje, da morajo biti vsi, ki veljajo za politično nezveste, izločeni iz hongkonških javnih služb. V Ljubljani pa se je danes začelo evropsko srečanje mladih, krščanski dogodek, na katerem se vsako leto v enem od evropskih mest zbere več tisoč mladih. Srečanje se bo letos udeležilo 5000 mladih iz 48 držav, potekalo pa bo do 1. januarja. Dogodek v sodelovanju s krščanskimi cerkvami in s podporo mesta Ljubljane pripravlja skupnost tezejskih bratov iz Francije. Tema letošnjega srečanja je Skupaj na poti.
Predstavnik tezejske skupnosti, brat Andras, je na novinarski konferenci sredi decembra dejal, da je sporočilo skupnosti za prihajajoče leto sprava v vsakdanjem življenju. Mladi danes prihajajo v Ljubljano, kjer so se najprej registrirali v prostorih Zavoda svetega Stanislava v Šentvidu in se nato odpravili do župnije, ki jih bo gostila. Kasneje se bodo zbrali v dvorani Stožice, kjer bo ob 18. uri prva skupna večerna molitev. Na večernem dogajanju v dvorani Stožice so vsak večer poleg udeležencev in gostiteljev dobrodošli tudi vsi drugi ljudje. Letos bodo mlade sprejeli na 48 župnijah v Ljubljani in okolici, organizatori pa so uspeli zbrati več kot 2000 gostiteljev, ki bodo nastanili udeležence. Gostitelji bodo mladim priskrbeli zajtrke in prostor. Skupno v pripravi na srečanje sodeluje 300 domačih in 380 mednarodnih prostovoljcev. Jutri bodo program začeli ob 8.30 z jutranjimi molitvami na domačih župnijah, ki jim bo sledil pogovor po jezikovno raznolikih skupinah. Ob 13. uri bodo potekale opoldanske molitve v središču Ljubljane, popoldne pa delavnice. Buren odziv na zavajanje Golobove vlade glede nizkih cen živil, trdijo, da naj bi kilogram mesa stal manj kot en evro, je terjal reakcijo Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki je pripravilo pojasnilo v zvezi z določenimi zavajajočimi informacijami o košarici živil. A so s pojasnilom potonili le še globje v laži. Poudariti želimo, da ministrstvo ni nikoli zatrjevalo, da je košarica najcenejših živil v kakršnem koli smislu vplivala na meritev rasti inflacije pri hrani, so zapisali na Ministrstvu za kmetijstvo. Popolnoma drugače pa so zapisali na spletni strani Gibanja Svoboda, kjer piše takole. Osnovna košarica živil je delovala. Od uvedbe beleženja cen do danes so cene 15 izbranih živil pri nosilcu nižje za kar 24%. Prav tako je pred kratkim državna sekretarka z tega istega ministrstva za kmetijstvo Eva Knez dejala, da bodo cene spremljali tudi v prihodnjem letu, saj je projekt dosegel namen. Cene so se precej znižale. Od vseh je zavajanje vladajočih in ministrstva zaznalo tudi omrežje X, nekdaj Twitter, saj je uporabnike obvestilo, da je objava zavajajoča in da izdelkov po teh cenah ni možno kupiti nikjer. Na kratko, vladna košarica je popolna neumnost, hrana se ni prav nič pocenila, obratno vse je dvakrat do trikrat dražje. Kilogram mesa nikakor ne stane manj kot evro, razen če imamo kakšne posebne trgovine, kjer kupujejo vladajoči. Gre za oblastni blef, za zapravljanje našega denarja za projekt, ki ne deluje in ne daje rezultatov. A vladajoči ugotavljajo, da je košarica velik uspeh, zato jo bodo nadaljevali. Nekako tako kot pri čakalnih vrstah v zdravstvu, kjer so ugotovili, da so se po njihovih ukrepih čakalne vrste podaljšale in da je to znak, da ukrep skrajševanja čakalnih vrst deluje. Butale bi bil premil izraz za ljudi, ki nam trenutno vodijo državo. Jutri bo v zahodni, južni in osrednji Sloveniji pretežno oblačno, na severu in vzhodu pa delno jasno z občasno oblačnostjo. V soboto bo na Primorskem pretežno oblačno, drugod se bo čez dan od severa delno razjasnilo. Po kratkih oglasih sledi vremenska napoved. Danes bo na vzhodu in severu precej jasno, predvsem zjutraj bo po nižinah nekaj megle. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno, v hribovitih krajih zahodne Slovenije bo občasno rosilo ali rahlo deževalo. Pihal bo jugozahodni veter, najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 14 stopinj. Jutri bo v zahodni, južni in osrednji Sloveniji pretežno oblačno, na severu in vzhodu pa delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Predvsem na Primorskem in Notranjskem bo občasno rahlo deževalo. Še bo pihal jugozahodnik, najnižje jutranje temperature. Temperature bodo od 2 do 8 v severni Sloveniji do minus 2, najvišje dnevne od 9 do 14 v severnih krajih okoli 6 stopinj. Dobrodošli nazaj v novicah. Čebele so naše bogatstvo, brez teh opraševalcev bi bil naš svet precej drugačen. V Kolumbiji pa so našli inovativen način, da se borijo proti ilegalni sečnji in hkrati pomagajo čebelam. Iz lesa, ki ga oblasti zasežejo tistim, ki sekajo na črno, tako nastajajo novi, cenovno ugodni čebelnjaki. Od začetka projekta so tako iz več kot 200 kubičnih metrov lesa izdelali že prek 1000 novih čebelnjakov. Zaseženi les je nekoč še v predelavnosti
pridelavo in večinoma trohnel po skladiščih, sedaj pa služi bolj plemenitemu namenu. Podatki kažejo, da mnogi kolumbici les pridobivajo brez potrebnih dovoljenj. Nelegalna sečnja predstavlja veliko težavo, tudi na severovzhodu države, kjer pa zasežen material tamkajšnji okoljevarstveniki in čebelari zdaj uporabljajo za izdelavo novih in cenovno ugodnih čebelnjakov, ter tako skrbijo za zaščito čebel. Vsako leto izvedemo 10 operacij, kar nam omogoči, da v departmaju Santander zasežemo okoli 1000 kubičnih metrov lesa. Glede na naše predloge bo ta les koristil več kot 100 družinam, ki bodo prejele čebelnjake. Tako se bo ta les vrnil domov v obliki čebelnjakov, ki bodo pripomogli k ponovnemu opraševanju naših gozdov. V okviru projekta z naslovom Les se vrača domov so v delavnicah doslej predelali že okoli 200 kubičnih metrov lesa, iz katerega so izdelali približno 1000 novih čebelnjakov. V prihodnji fazi pa nameravajo omenjeno število povečati za kar 10-krat. Naša naloga je, da les spremenimo v čebelnjake in da usposabljamo ljudi, ki jih bodo prejeli. Ko se z ljudmi pogovarjaš, vsi mislijo, da gre le za škatlo. Toda čebelnjak ni le škatla. V svoji notranjosti mora imeti posebno strukturo. Zasežen les so kolumbijske oblasti nekoč spremenile v žagovino, ki so jo nato podarile lokalnim občinam za različne projekte, v mnogih skladiščih pa so deske tudi več let trohnele in propadale. Ideja, da bi iz omenjenega materiala lahko izdelali nekaj uporabnega, se je kolumbijskim čebelarjem porodila leta 2021. Prednosti projekta Les se vrača domov se mi zdijo odlične. Tega bi se morali lotiti že pred leti, ko les še ni bil poškodovan. Čebelarjev je veliko. Vsi nismo povezani, tudi ljudje so ustanovili delavnico, kjer sestavljajo lesene škatle in jih prodajajo po nizki ceni. Kot izpostavljajo biologi, gre za pomemben projekt, saj čebele, ki so ključnega pomena za opraševanje rastlin, v Kolumbiji še vedno ogrožajo pesticidi. Po uradnih podatkih v državi vsako leto pogine okoli 3000 čebelnjakov. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo 24 TV, glejte nas še naprej. Čez nekaj trenutkov si boste lahko ogledali vašo najljubšo oddajo Kdo vam laže, zatem pa sledi oddaja oziroma posnetek z okrogle mize o slovenskem jeziku. Tudi vredno ogleda. Lahko noč.